Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, cenjene bralke in bralci. Dobrodošli v ekskluzivnem intervjuju Nove24TV, Planeta TV in Siola.net s predsednikom vlade Janezom Janšo, tik po, takoj po seji Sveta za nacionalno varnost. Gospod Janša, dobro večer. Dobro večer. Začenjamo z najpomembnejšo temo, na katero ste se tudi sestali na Svetu za nacionalno varnost, to je situacija v Ukrajini po ruski invaziji. Moje prvo vprašanje bo bolj splošne narave. Ukrajinci se zaenkrat po zadnjih podatkih hrabro borijo, se držijo, vendar pa vseeno prihajajo do nas informacije, da so prišle v Ukrajino tudi nekatere saboterske sile, predvsem čečenski islamisti. Rusom, kot kaže, ni uspelo doseči njihovega cilja, pa vendar se sedaj cel svet odziva na to agresijo. Tudi sami s premierjem Morawieckim ste dali nekaj predlogov, pa je moje vprašanje vseeno, kaj lahko v tem trenutku še stori zahodni in ostali civilizirani svet, poleg sankcij, poleg pošiljanja vojaške opreme, da pomagamo Ukrajincem obraniti njihovo državo? To, ali se bo Ukrajina obranila ali ne, je pomembno ne samo za Ukrajino, pomembno je tudi za Evropo, pomembno je za Slovenijo, pomembno je za cel svet. Če bo Ukrajina zdržala, potem lahko računamo, da bo prišlo do deeskalacije, do pogajanj, do vsaj neke srednjeročne vzpostavitve sveta, kot smo ga poznali doslej v zadnjih desetletjih po koncu hladne vojne. Če Ukrajina pade, potem bo naslednja Moldavija, verjetno potem Gruzija, lahko se takoj zakuha nekaj na Zahodnem Balkanu, se pravi povsod tam, kjer obrobje Evropske unije ali pa tudi ne obrobje še ni v zvezi pa v NATO. In potem so skoraj zagotovo na vrsti baltske države in smo na robu hudega konflikta, ki lahko povzroči tretjo svetovno vojno. Torej danes se v Ukrajini odloča isto prihodnost Evrope, mogoče celo več. Zaradi tega to ni nekaj stran od nas nepomembno, ker se ne smemo vmešavati, ker si treba potisniti glavo v pesek. Treba je vedeti, da od naših meja do Ukrajine ni dosti dlje kot od nas do Beograda. Ne, imamo neko srečo v tem trenutku, da smo ob Jadranskem morju, ne pa ob Črnem morju, da smo že v NATO, da smo že v Evropski uniji, da nismo tam, kjer so Ukrajinci ali pa Gruzici ali pa Moldavci. Niti nismo prva frontna črta, ampak kljub temu ne, je danes svet povezan, Evropa je povezana in mislim, da si nihče ne želi nove hladne vojne, novega sveta, kjer bomo petkrat več dal za oboroževanje, za lastno varnost, kjer se bo spet na nekatere narode gledalo kot na sovražnike. Tako da Ukrajinci se v tem trenutku borijo tudi za nas in vse, kar lahko naredimo za to, da zdržijo, potrebno narediti. Vprašali ste, kaj se še da. Jaz mislim, da je ključna stvar, zaradi katere je Putinova strategija vsaj zaenkrat propadla, to, da imajo Ukrajinci podporo, ne, da to podporo čutijo, da vedo, da niso sami, da vedo, da pripadajo nekemu svetu, kjer imajo narodi pravico, da odločajo o lastni usodi in da imajo tudi, in zato smo se zelo borili v zadnjih dneh, zelo jasno evropsko perspektivo. Tako torej upanje je to, da veš, da nisi sam, je verjetno v tem trenutku bolj pomembno od orožja, tudi orožje je pomembno, če se nimaš čem braniti, potem seveda hitro kapituliraš. Vsakršna pomoč je potrebna, ampak to sporočilo, da so del svobodnega sveta, ne, da jim priznavamo pravico, da odločajo o svoji usodi, da obsojamo rusko agresijo na Ukrajino, je zelo veliko. Jaz sem praktično v dnevnem stiku z voditelji Ukrajine, tako kot in moji kolegi. In mi pravijo, da to, da niso pozabljeni, ne,
da svet stoji za njimi, velik del sveta stoji za njimi, je v tem trenutku ključno. In jaz mislim, da lahko govorim v imenu velike večine sodržavljanov, sodržavljank, sodržavljanov v Sloveniji, še posebej tistih, ki smo šli čez nek podoben čas v času vojne za samostojno Slovenijo, da je zelo pomembno, ne, da so oni enotni, da smo mi z njimi, da se borijo naprej, borijo se tudi za nas in zato jim pomagamo, kolikor moramo. To, s tem skrbimo tudi za našo varnost, v interesu Slovenije. Zdaj, nekaj vprašanj prihaja, zakaj mi pomagamo v Ukrajini. Jaz odgovarjam, gledajte, ko smo podobno vprašanje dobivali leta 1991, ko smo pomagali sosednji Hrvaški, takrat smo rekli, v našem interesu je, da te mine proti tankom postavljajo v Slavoniji, ne pa v Sloveniji. Ne? Lahko bi podobno odgovoril, ampak zdaj gre še za bistveno več. Zdaj gre za to, v kakšni Evropi bomo živeli v prihodnjih 10 ali pa 20 letih. Ukrajinci zaradi vojne že bežijo iz svoje države. Združeni narodi ocenjujejo, da bi lahko iz države prebežalo od 1 do 5 milijonov Ukrajincev. Zanima me, ali že imamo načrt, kdaj bomo tudi mi začeli sprejemati ukrajinske begunce, koliko jih bomo sprejeli, kam jih bomo namestili in za koliko časa. V luči tega pa ne morem mimo vprašanja glede vladnega tvita, ki je razlikoval med begunci različnih narodov. Zanima me, kako naj to razumemo. Tvit je bil izbrisan, ali je šlo za stališče vlade, ali je šlo za zdrs in če je šlo za zdrs, ali bo zanj kdo odgovarjal? Zdaj najprej glede tega tvita, sem ga videl potem, ko ga že ni bilo več. Ne. Jaz mislim, da ni bilo niti potrebno, da se objavi, niti ni bilo potrebno, da se ga izbriše, ker je samoumeven. Ker je samoumeven. Ta razprava se je odprla tudi prejšnji teden, recimo na Evropskem svetu. In tam je avstrijski predsednik vlade dejal, jasno je, da najprej pomaga sosedu. Ko smo v Sloveniji v 90-ih letih, potem ko se je Slovenija že osamosvojila, sprejeli 70 tisoč beguncev iz Bosne in Hercegovine, nihče v Sloveniji temu ni nasprotoval, ker so bili to naši sosedje. Pa niso bili vsi kristjani, so bili tudi muslimani. Mislim, da je bila večina muslimanov. Se pravi, ne gre za to zdaj za neko versko ali pa rasno razlikovanje, gre za to, da pač jasno, najprej pomaga sosedu. In Ukrajinci so naši sosedje, so pripadajo evropski civilizaciji. Ne gre za... predvsem pa je bistveno, gledajte, to, kar je bila polemika od leta 2015 naprej glede beguncev in migrantov, ne, je bil problem tem, ker se je oboje metalo v isti koš. Ne, begunci iz Bosne pred 25 leti v Sloveniji niso bili migranti, ki so prišli v Slovenijo zato, ker je tle boljša sociala in tako naprej, ampak so bežali pred vojno. Ne, tisti, ki so prihajali v tem velikem migrantskem valu po letu 2015, v glavnem niso bili begunci. To so bili mladi moški za boj sposobni, ki so doma pustili družine in so šli pač iskati srečo na bogato in staro Evropo. Ni nič zameriti. Ne. Problem pa je, da pač Evropa nima prostora za vse, ki misli, da je tukaj potrebno poskrbeti tudi zanj, čeprav prihaja iz Afganistana ali pa iz Pakistana. To je velika razlika je. No in kot rečeno, ta razprava je bila opravljena tudi na evropski ravni in tukaj smo zelo enotni. Ko gre za Ukrajino, ne bomo pomagali migrantom, pomagali bomo beguncem. Iz Ukrajine ne bežijo za boj sposobni moški, oni se borijo. Tudi zelo veliko število žensk, deklet se bori v Ukrajini. Prihajajo mamice z otroki, družine. Na pravkar končanem Svetu za nacionalno varnost smo poslušali tudi poročila pristojnih o tem, kako smo pripravljeni na ta morebitni val in Slovenija je na to pripravljena. Kljub temu pa jaz mislim, da te pesimistične ocene, da bo pol Ukrajine pobegnilo, ne, da te ne držijo, če bo Ukrajina zdržala. In če bo Ukrajina zdržala in se obranila,
potem tudi tisti, ki zdaj bežijo in so v glavnem na Poljskem, pa v sosednjih državah, se bodo lahko kmalu vrnili domov. Ne bo to neka situacija, kot je bila recimo v času balkanskih vojn, ne? Ko so bili ti begunci leta pri nas, pa tudi v drugih evropskih državah. Tudi z tega vidika je v interesu, da se Ukrajina obrani, da ji pomagamo, da se obrani, da bo šli lahko ljudje domov. Ne, za ta čas pa smo tudi mi pripravljeni poskrbeti za tiste, ki bodo prišli do nas. Prve prošnje za pomoč oziroma za azil so bile, mislim, da danes že vložene in jih pač procesiramo v skladu slovensko zakonodajo. Koliko beguncev pa mislite, da bi lahko Slovenija sprejela? In rekli ste, da so že bile vložene prošnje. Kam bi jih namestili v tem primeru? Slovenija ima te kapacitete, tudi danes je delalo na tem. Imamo azilne domove in vidim tudi pripravljenost ljudi, družin, tako kot je bilo, ko je šlo za begunce iz Bosne in Hercegovine, da se jim neposredno pomaga doma. Tako kot se dogaja trenutno po celi vzhodni Evropi, ko družine pomagajo družinam, ki prihajajo iz Ukrajine. Morda sem še tole, po oceni, koliko, se pravi, beguncev bi lahko mi sprejeli, tako grobo, imate mogoče kakšne ocene? Gledajte, teh ocen niti ne delamo, niti na evropski ravni ni bilo nobenega govora o kvotah. Ne, vsi smo izrazili pripravljenost, da pač v okviru svojih možnosti pomagamo. Lahko povem to, še enkrat ponovim številko. Marsikdo, tudi znotraj Slovenije, ne je očital slovenski državi, da ni solidarna, ker pač nismo bili pripravljeni sprejeti obveznih kvot za razmeščanje migrantov iz daljnih dežel. Sloveniji nihče ne more očitati nesolidarnosti. Ne, v letih 92, 93, 94, jaz sem bil takrat minister za obrambo, pristojen tudi za civilno zaščito. Mi smo imeli v obrambnih objektih takrat, mislim, da preko 35 tisoč beguncev iz Bosne in Hercegovine in še toliko jih je bilo pri slovenskih družinah, nekje tudi v oskrbi s pomočjo Rdečega križa, Karitasa. In Slovenija je bila takrat zelo revna država. Ne? Izgubili smo jugoslovanske trge, postavili smo vlastno ekonomijo šele na noge. Kljub temu smo pomagali 70 tisoč ljudem, v glavnem otrokom, ženam in starejšim. Gospod predsednik, na začetku ste omenili, da se lahko kriza prelije iz Ukrajine tudi druge države. Veliko je govora v zadnjih dneh, da bi lahko, če lahko tako rečem, spet eksplodiralo na Balkanu. Kakšna je po vašem mnenju verjetnost, da bi Republika Srpska, Srpska izkoristila trenutno situacijo in se odcepila od Bosne in Hercegovine? Zdaj, mislim, da trenutno te nevarnosti ni. Lahko pa nastane, ne? Pa tukaj ne gre samo za Bosno in Hercegovino, tukaj so odprta nerešena vprašanja, tudi ko gre za pač odnose med Srbijo in Kosovom, ko gre za precej zapleteno notranje politično situacijo v Črni Gori, ker je vlada pred kratkim izgubila glasovanje o zaupnici in kjer so tudi še nekatera druga širša vprašanja se ponovno odprla. Skratka, ta del Balkana, ki še ni v Evropski uniji, je potencialni prostor, ki je lahko plen teh Putinovih aspiracij, lahko pa seveda spodbudi zgolj neke konflikte in nemire za to, da se bomo mi s tem ukvarjali, med tem, ko se on ukvarja z vzhodno soseščino. Tega ni za izključiti, zato je tudi Evropska unija okrepila vojaške sile, ki so v Bosni in Hercegovini, nekaj rezervnih enot je šlo, tja, ki so bile sicer razmeščene druge, zato da se pač prepreči morebitne eskalacije. Ni pa to nekaj, kar bi bilo, po moje, česar bi se bilo zabati jutri, ne? Ampak če Ukrajina pade, pojete, rekoretma elips, naslednja je Moldavija, Gruzija, problemi na Balkanu in potem baltske države. Zelo resne stvari so.
recimo česa takšnega, kot so bili zadnji nastopi gospoda Putina. Jaz mislim, da nismo slišali od 30-ih let prejšnjega stoletja. To je ta govorica, ki pravi, da ne vem, nek narod, ki ga je 40 milijonov, nima zgodovinske pravice, da obstaja. Mislim, kdo si ti, da to govoriš, da ti daje to pravico, da odločaš o usodi, da ogrožaš življenja milijonov, desetine milijonov. Mi smo nekako vendarle živeli v zadnjih desetletjih po prepričanju, da so ti časi za nami, da je to samo še v zgodovinskih učbenikih ali pa da je to v nekih delih sveta, ki so daleč od nas. Da se je pa to pojavilo praktično v Evropi, ne? V srcu Evrope, na naših neposrednjih mejah Evropske unije. Ne? In to strani nekoga, ki odloča o uporabi, ne, velike vojaške sile, vključno z drugim največjim jedrskim arzenalom v svetu. Tako da treba to zelo resno imati. Gospodarstvo. Na eni strani vsak dan nove sankcije proti Rusiji. Naprimer, le primer je zdaj v zadnjih dveh dneh se veliko govori, da bi država izgubila dostop do sistema SWIFT, kar je recimo 2019 nekdanji predsednik Medvedjev razglasil za skoraj napoved vojne. Tudi Gospodarska zbornica Slovenije je javno pozvala proti podpori tej ideji. Na drugi strani pa, če gledamo, kar se dogaja na trgih, Evropa ni nikoli kupovala toliko plina od Rusije, kot v zadnjih treh dneh. Kako boste torej uskladili na eni strani željo po svobodni Ukrajini, na drugi strani pa gospodarske interese Slovenije? Ja, ne gre samo za gospodarske interese Slovenije. V tem primeru lahko govorimo o gospodarskih interesih pa izpostavljenosti celotnega skupnega evropskega enotnega trga, ker Slovenija del tega trga, ne, od leta 2004. In ta tveganja seveda obstaja in so prisotna in energetska odvisnost ali pa vsaj delna energetska odvisnost Slovenije in tudi Evropske unije od ruskih energentov je strateški problem. Marsičesa ne bi bilo, če tega, te odvisnosti ne bi bilo. Moramo pa, ko govorimo o izpostavljenosti Slovenije, vedeti, da Slovenija ni tista v Evropski uniji, ki je najbolj izpostavljena. Ne. So države, ki so bistveno bolj izpostavljene, so države, ki so 100% odvisne od dobave ruskega zemeljskega plina, nafte, celo premoga nektere. In recimo ta odločitev Nemčije, da se odpove ali pa zamrzne Severni tok 2, ta odločitev je za Nemčijo 10-krat bolj boleča od tega, kar lahko Slovenija izgubi v teh sankcijah. Ne. To so ta razmere, ki se jih je treba zavedati, pa je Nemčija kljub temu na to pristala. Ne. In je še vedno kritizirana. Ne. Mi včasih ne razumemo, kaj je ta izpostavljenost, ko gre za energijo, v primeru nekaterih držav, tudi ne samo kot ekonomski, ampak tudi kot politični ali pa socialni dejavnik. Zagotovo je to, kar je naredil Putin z agresijo na Ukrajino, dokončno zabetoniralo 100% odločnost Evrope, da se osvobodi te energetske odvisnosti od Rusije. To je bila velikanska napaka, ki bo ekonomsko, ok, mi bomo imeli nekaj problemov v naslednjih letih, ker ta tranzicija ni možna čez noč, ampak Rusija bo tukaj izgubila ogromen trg, če v kratkem ne pride do ustavitve te agresije na Ukrajino, potem se bo tukaj vzpostavila nova železna zavesa, ki bo seveda predstavljala ekonomsko ceno tudi za nas, ampak strateško gledano, glede na vse ta razmerja, je to predvsem za ruski narod, za rusko prebivalstvo, za prihodnje rodove, ki bodo rejeni v Rusiji, strašanska cena. In mislim, da je v njihovem interesu, da čim prej izberejo izmed sebe voditelja, ki ne bo ogrožil drugih, pa tudi prihodnosti lastnega naroda. Če lahko samo še eno kratko podvprašanje, preden pridemo na domače teme.
Prej ste govorili o tem, da apetiti Rusije segajo preko Ukrajine, se pravi tudi v Gruzijo, baltske države in tako naprej. Zdaj, mene mogoče zanima, ko se pogovarjamo o globalni geopolitiki, letala preletavajo, kitajska letala preletavajo Tajvan. Ali menite, da se lahko tudi na tem koncu sveta odpre nova fronta, sta ti dve državi usklajeni? Ukrajina je nam bližje, zagotovo nam je ta del sveta bolj domač bližji. Ampak vseeno, je Zahod, ne, če govorimo o tem, da bodo sankcije prizadele močno Rusijo, pa tudi nas, je Zahod sposoben na eni strani z Rusijo tekmovati, na drugi strani s Kitajsko, govorimo tukaj tudi v vojaškem smislu? Jaz se bojim, da je oboje povezano. Se pravi, da je, in na to smo opozarjali se od tega debakla v Afganistanu avgusta lanskega leta, da so nekatere poteze, ki jih vlečeta Peking in Moskva, usklajene. Jaz sem skoraj 100% prepričan, da Putin te poteze do Ukrajine ne bi potegnil brez nekega tihega soglasja Kitajske, ki je včeraj tudi se vzdržala v varnostnem svetu pri obsodbi ruske agresije. In je tudi zelo jasno, verjetno, mislim, da prvič v zgodovini, odkar je članica varnostnega sveta, nekako se postavila na rusko stran, ko je obsodila sankcije proti Rusiji po tej invaziji, ni pa obsodila agresije. To ni nevtralna politika, to je zelo jasno postavljanje za nekoga. In to sicer, če gledamo vojaško sodelovanje med obema jedrskima silama v zadnjih letih ali v zadnjih 10 letih, je to nekaj drugega, kot poznamo prej iz prejšnjih desetletij. Razvoj hipersoničnih raket, ki so spremenile v veliki meri to ravnotežje ali pa prevlado Zahoda pa Združenih držav, je očitno njihov skupni projekt. In dejansko ne bodimo presenečeni, če je naslednja tarča Tajvan na drugem koncu sveta, vendar enako zelo pomembna zadeva za nas in za našo ekonomijo. Polovica polprevodnikov v tem trenutku prihaja iz tovarn na Tajvanu. Če si Kitajsko zagotovi prevlado na to proizvodnjo, potem bo minilo nekaj težkih let, ko bomo mogoče iskali po predalih stare telefone, ker novih ne bo. Pa še marsikaj se bo zgodilo, ker gre za strateško stvar. Tako da, na nek način je to, da se Rusijo v Ukrajini zaustavi, zelo verjetno tudi nekaj, kar lahko predstavlja signal Kitajski, naj ne gre po isti poti. Če se mogoče preselimo še domov, še manj kot 2 meseca sta do volitev. Pred nami so težki časi, gospodarsko pa tudi sicer, potrebna bo širša koalicija. Ta teden ste napovedali zmago na volitvah, vseeno vemo, da je kar nekaj strank, ki z SDS-om nočejo sodelovati. Torej, mogoče kako zagotoviti stabilno večino in na katere stranke, ki so napovedale kandidaturo na volitvah, na katere od teh strank računate? Zdaj, mi načelno računamo na vse stranke, ki so pač pripravljene sodelovati za skupno dobro. Nikoli smo nikogar izključevali in vedno smo se potem, ko smo dobili mandat, pogajali z vsemi in sestavili koalicijo s tistimi, ki so bili pripravljeni deliti skrb za skupno dobro. Moram pa reči, da zaradi vsega tega, kar se dogaja, najprej epidemija oziroma pandemija in zdaj ta agresija na Ukrajino, nekako ne mislimo na volitve. So hujše skrbi. Jaz upam, da na nek način to ni samo pozicija Slovenske demokratske stranke. Je nekaj signalov, ki kažejo, da se stvari vseeno malo obračajo na bolje, kar se tiče neke enotnosti pa skrbi za skupno dobro, tudi na tej seji Sveta za nacionalno varnost, ker je bil tudi predsednik največje opozicijske stranke, smo bili enotni.
v obsodbi agresije Ruske federacije na Ukrajino in v podpori ukrepom, ki jih sprejemamo zdaj za pomoč Ukrajini. Mislim, da je to nekaj zelo razveseljivega. Tudi sicer, mislim, razne ene parlamentarne stranke smo tukaj bili vsi enotni pri obsodbi te agresije. To je bolj pomembno, kot se mogoče zdi. Tudi nekateri ukrepi, ki jih bo zdaj treba sprejemati za to, da se stabilizira situacija po negativnem učinku te agresije oziroma te varnostne krize, posledicah sankcij in tako naprej, zahtevajo takšno enotnost. In če hočete, to se ne bo končalo jutri, ne? Zahtevajo tudi močno vlado, zato jaz upam, da bomo lahko tako močno vlado sestavili. Smo pa zagotovili v zadnjih dveh letih relativno dobro osnovo za to, da za odpornost Slovenije tudi za takšno situacijo. Na seji, ki je bila ravno kar končana, je recimo finančni minister povedal, da smo za letošnje leto praktično, ko gre za zagotavljanje likvidnosti, za pretvorbo nekaterih zadolžitev, pa za nove zadolžitve, ki so potrebne za to likvidnost, delo pravzaprav že opravili, ne, da imamo teren počiščen do konca leta in likvidnost zagotovljeno in to pod pogoji, ki so veljali doslej, ker zdaj se bodo spremenili. Zdaj, ta kriza ob agresiji Rusije na Ukrajino bo seveda vplivala na finančne trge, na obrestne mere, na marsikaj. Ta paket sankcij, ki je bil sprejet včeraj in ta, ki se še pripravlja vključno z izključitvijo Ruske federacije iz SWIFT-a, plus še nekateri ukrepi, ki so lahko še ostrejši. Vse to bo spremenilo mednarodno, finančno in gospodarsko okolje in tukaj je zelo dobro, da imamo rezerve. Ne? Da smo imeli lansko leto visoko gospodarsko rast, da imamo visoko zaposlenost in da imamo nek buffer, s katerim lahko ublažimo tudi posledice, gospodarske posledice izpada trgovanja z Rusko federacijo, tudi z Ukrajino zdaj, ko je vojna, tukaj gre za izpostavljenost vsaj milijardo pa pol evrov. Nekatere ruske banke, ki so prisotne tudi na našem trgu, verjetno v bližnji prihodnosti ne bodo več obstajale. Vrsta teh tveganj, ki jih je pač potrebno ublažiti. In hvala Bogu je naša javnofinančna situacija glede zaposlenosti, situacija glede investicij ugodna. In lahko bolj mirno gledamo na prihodnje mesece in leta, kot če bili recimo v situaciji, v kakršni smo bili leta 2011, 12, 13, 14. Ne. Tako da na tej osnovi mislim, da ne bo tako težko sprejeti vabila v koalicijo za sestavo trdne vlade, ker so neki temelji postavljeni. Mislite, da jo lahko torej sestavite po volitvah? Tretjič vodim slovensko vlado. Ne. Nikoli nobene ankete in politični analitiki prej niso napovedovali, da bomo lahko sploh sestavili vlado. Pošiljali so nas na politično pokopališče že pred 20 leti, ne. Pa nam je vedno uspelo tudi v težjih situacijah. Vendar je vse v rokah volivcev. Volivci so tisti, ki odločijo, ki razdelijo svoje glasove. In upajmo, da bo ta distribucija takšna, da bo na koncu v državnem zboru sedela neka krepka večina, ki bo imela pred sabo skupno dobro nacionalne interese, ki se bo zavedala resnost časa, v katerem smo, in ki bo zagotavljala državi stabilnost in razvoj v naslednjem mandatu. Tako, mislim, da lahko na tej točki zaključimo z našim intervjujem.
predsednik vlade ima tudi obveznosti še naprej. Hvala, gospod predsednik, da ste si vzeli čas za ta pogovor, da ste nam povedali, kakšna je situacija v svetu in v Sloveniji. In seveda, najbrž lahko za vse tri rečem, da upamo, da se bo situacija v Ukrajini končala z mirom v Evropi. Hvala lepa za vaš čas. Hvala vam in zdaj kot malo popravljamo pozdrav, ne, ostanite ne samo zdravi, ampak tudi varni. Tako, hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, drage bravke in bravci. Lahko noč.